V zadnjem obdobju se je za zdrav otrokov razvoj predvsem poudarjalo materinsko vlogo in se je zato kar malo pozabilo na očete, vendar ste očetje za zdrav otrokov razvoj prav tako pomembni kot mati. V najzgodnejšem obdobju otrokovega življenja predvsem skrbite za mamino dobro čustveno počutje. Pomirjena in zadovoljna mati lahko tako otroku nudi občutek varnosti, zaupanja, topline in nežnosti, česar mu seveda nesrečna mati ne more dati, ali če sem še bolj natančna, vsa čustva, ki jih doživlja mati, se prenašajo tudi na otroka. Prav tako se na otroka prenašajo čustva družinskega vzdušja. Družinsko vzdušje pa ustvarjata mož in žena s svojim odnosom. Če je družinska klima zaznamovana s partnerskim konfliktom, bo otrok usrkal vsa čustva jeze, razočaranja, tesnobe in osamljenosti. Ob tem bi rada opozorila še na to, da če mati ne najde čustvene opore v svojem partnerju, bo iskala čustveno tolažbo v otroku, kar pripelje do tega, da se pretirano naveže na otroka, kar pa je škodljivo za otroka, še zlasti, če gre za dečka, saj lahko pride do tega, da otrok začne prevzemati vlogo nadomestnega partnerja. Otroci se že zelo zgodaj naučijo skrbeti za svoje starše, če začutijo njihovo žalost in bolečino. Že dvoletniki tolažijo svoje žalostne mamice in izražajo jezo na svoje očete. Gospodje, če vas vaš dvoletnik odriva, je to za vaš signal, da v odnosu z ženo delate nekaj narobe. To ne pomeni, da vas vaš otrok nima rad. Vaš otrok izraža samo ženina potlačena čustva. V zadnjem času je bilo izvedenih kar nekaj raziskav, ki kažejo na to, da je očetova vloga izrednega pomena za zdrav čustven in socialni razvoj otroka. Če je mati tista, ki je pregovorno zadolžena za ljubezen, je oče tisti, ki otroku utira pot v svet. Odnos z očetom vpliva na otrokov občutek lastne vrednosti. Zaupanje v očeta je otrokov vir zaupanja vase in njegove samozavesti. Zanesljiv, odgovoren in spodbuden oče je most med materjo in svetom. Ob trdnem, predvsem pa prisotnem očetu so otrokovi koraki v neznan svet bolj zanesljivi. Še zlasti pa ima očetova vloga v družini pomemben vpliv na hčerin spolni razvoj in njeno spolno obnašanje v odrasli dobi. V odnosu z očetom hčerka razvije žensko identiteto. Če se bo v odnosu z očetom čutila sprejeto in ljubljeno takšna, kakršna je, se bo v odnosu z nasprotnim spolom počutila varno in bo lahko vzpostavila intimen odnos, ki bo temeljil na zaupanju. Ljubeč odnos z očetom je najboljša obramba pred neprimernimi ljubezensko-spolnimi odnosi v odraslosti. V času odraščanja je dekličin čustveni in duševni razvoj pod velikim vplivom odnosa z očetom. Oče je prvi moški lik v njenem življenju in ta lik jo bo podzavestno vodil pri izbiri partnerja. Če je hči v odnosu z očetom dobila pozornost, spodbudo, toplino in občutek varnosti, bo ta zapis v njenem organskem spominu. To pomeni, da jo bodo privlačili moški, ob katerih se bo ta spomin prebudil.
Težava pa seveda nastane, če hči v odnosu z očetom doživlja boleča čustva, saj bo iskala ta primarna čutenja, ki jih je kot otrok doživljala ob svojih starših in ji pomenijo intimo in bližino. Do takrat, ko bo vaša hči začela vstopati v ljubezenske odnose, je sicer še daleč. Vendar je zdaj čas, da o tem začnete razmišljati.